Lepo pozdravljeni. Novomeški Rotovž je danes gostil 7. sejo predsedstva Skupnosti občin Slovenije, na kateri so župani obravnavali nekaj ključnih vprašanj na področju delovanja občin. Med drugim so razpravljali o napredku pri pogajanjih glede višine povprečnine za leti 2025 in 2026, ki bo pomembno vplivala na finančno stabilnost občin v prihodnjih letih. Predsednik skupnosti Gregor Macedoni je pojasnil, da se bližajo koncu pogajanj v zvezi s financiranjem občin v prihodnjih 2 letih. Vemo, da je predlog proračuna že v državnem zboru in smo v zaključku pogajanj. Dejstvo je, da se zelo resno pogovarjamo o delni spremembi tega sistema, ki bi nekako nagovoril glavne dva izziva, to, da pri nekaterih občinah prihaja do podfinanciranosti in sicer za osnovne naloge. Pri malih občinah pa se pojavljajo težave z razvojno naravnanostjo, saj pri majhnem obsegu financiranja nimajo lastnih virov za naložbe. Kot je dodal, je ministrstvo delno že sprejelo predlog SOS, da ločimo financiranje občin na dva dela, na fiksni del in na variabilni del, pri čemer bi ravno z variabilnim delom nagovarjali ta dva izpostavljena izziva. Glede povprečnine je Macedoni dejal, da se žal pogovarjajo o nižji višini, kot so bili stroški minulega leta. V letošnjem letu je povprečnina, torej povprečna povprečnina 725 evrov, ob tem pa smo občine prejele še 24 milijonov za posebne stroške, ki nekako so po drugačni dinamiki med občine razporejene, kot je ta formula. Predlog vseh združenj za povprečnino v prihodnjem letu, tako Macedoniji, pa je 818 evrov. Na seji so prav tako prevetrili učinke pogajanj o plačah županov in direktorjev občinskih uprav, torej plačno reformo. Tukaj imamo še nekaj odprtih točk, predvsem so to župani ne manjših občin, kjer smo vsa združenja podale skupne pripombe, da so še na tem delu potrebne korekcije. Na seji so se dotaknili še zakonodajnih predlogov, ki zadevajo področje oskrbe s pitno vodo ter odvajanja in čiščenja komunalnih odpadnih voda.